Drage prostovoljke in dragi prostovoljci slovenske filantropije, hvala vam za vaš trud. Danes je vaš dan in rada bi izpostavila, da brez vas, verjetno tudi slovenske filantropije ne bi bilo. Če pa bi bila, pa bi bil njen učinek oziroma delo veliko bolj okrnjeno. Vi ste tisti, ki vsakodnevno na večjih lokacijah razdeljujete viške hrane ljudem, ki so v stiski. Nudite učne pomoči, družite se z osamljenimi, pomagate migrantom pri integraciji, zato da se lažje vklopijo v našo družbo. V ambulanti za ljudi brez zdravstvenega zavarovanja nudite osnovno neko zdravstveno pomoč. Pomagate na Onkološkem inštitutu in nudite podporo bolnikom. Skrbite za to, da je v medgeneracijskih centrih pestro, da se v skupnosti veliko dogaja. In pomagate še pri številnih dogodkih na slovenski filantropiji. Res, mogoče lahko izmerimo, koliko vas je vsako leto, izmerimo število ur, nikakor pa ne moremo izmeriti vsega učinka, vsega, kaj nam dajete. Vaš doprinos je izjemen in res vam hvala.